Žo. Zdaj stvar je taka. Ta posnetek bom v dva dela dal, ker ne vem, če se komu da eno uro pa pol mene gledati z mojo cinematografijo. Žo, kamion. Z mojo cinematografijo oziroma sposobnostjo snemanja kadrov. Tako da bom v dva dela dal, kar bo približno 45 minut po posnetku. Ja, to je to. Dva dela. Prvi del. Uživajte. Pozdravljeni. Ne, ne vidite. Kind of. Dobar, nima vize. Volje gasen. Izgledam ful dober, ker se tudi počutam ful dober. Včeraj so mi modrostan zob spulal, danes gremo pa izkop delat. Juhej, se vidimo, ko so dan pokazal. Skor sonce.
Pa čakaj malo. Pa, kar so mu odpalali. Barabe! Takoj za njimi. Gledate to, pa tisle tam so sondažne jame za arheologijo. Delam na terenu, kjer so kjer je velika verjetnost kakšnih ostankov arheoloških.
Sem bil prvoli, to je bilo pred včerišnjem. Včeri so bile na srečo deževne ure, je bil malo blač. Tako da ja, od tam do tja, pa do ene tja, pa tam za bagrom je vogal hiše. Tako da je treba to še malo znižati, tistle še tja premetati. Pa tukaj tole je mečkem pregusto za skiblo odkopati, tako da najprej tisle malo premetu še, pa tole, pa bomo šli pa tjale do malega belega po kladu. Ja? Okej. Okay.
presenetljivo, najraž delam sam, ampak to pomeni, da moram 100 kg kladiva ven potegant iz avta. Jej! Pa, do bodra! Bagar bo pomagal. To pa ni bilo tako hudo. Nice. My donk is dirty. No. Mislim zato, ker mi je dolg čas. Ok, stel je prazen. Pa še malo nafte not nalil. Kant nikoli do konca fila, zmeri do 3/4 na poln, te bo lažji. No ja, za danes bo. Zaklen, da ne odklopila ven, v žep. Sam potnik, ki sam razmetavaš. Kante so vredne več, kot pa problemi. Dragi sosedje, jaz se opravičujem, ampak ura je 9:30. Štemal bomo. In je... Tle nekje boste. Ja? Aj, recimo.
Ni slabo za 4 ure pa pol dela. Kar v redu. No, prazno baterijo imate. Tega znak se pa že dolgo nisem videl. Ja, dobro. Sobota je pa... Jaz še zmeraj nisem čist 100%, tako da tole je iz tukaj kamne nastal. Tukle materijala. Se mi zdi, da ne treba nič pretelati tista. Ok, ključ. Pondelite naprej.